tehnični kotiček za mlade v Centralni tehniški knjižnici Univerze v Ljubljani, Sonja Zagorc-Kontič in Tilen Mandl. Sonja, izvolite. Pozdravljeni, moje ime je Sonja Zagorc-Kontič, po izobrazbi sem univerzitetna diplomirana inženirka elektrotehnike in sem v naši knjižnici zaposlena kot informacijska specialistka za področje elektrotehnike in računalništva. Veseli me, da vam lahko danes skupaj s kolegom Tilnom predstaviva našo novo pobudo Tehniški kotiček za mlade, ki je nastal z željo po spodbujanju zanimanja mladih za naravoslovje, tehnologijo, inženirstvo in matematiko, v angleščini tako imenovala STEM področja. V tej kratki predstavitvi vam želim odgovoriti na ključna vprašanja. Kako se je porodila ideja, zakaj smo ustvarili Tehniški kotiček za mlade, komu je kotiček namenjen, kaj lahko ponudimo v CTK, kaj smo že uresničili in kakšni so naši nadaljnji cilji. Pa gremo kar na prvo vprašanje. V Centralni tehniški knjižnici že vrsto let hranimo bogato strokovno gradivo s področja inženirstva, naravoslovja in tehnike. Knjige so razporejene po znanstvenih področjih, ločeno elektrotehnika, strojništvo, gradbeništvo, računalništvo, kemija in tako dalje, kar ustreza predvsem študentom in raziskovalcem. Med gradivom pa je bilo precej mladinskih knjig s tehniško in naravoslovno vsebino, ki pa so bile razpršene med strokovno literaturo. To ni bilo priročno za mlade obiskovalce, učitelje ali starše, ki bi želeli ta področja raziskovati na bolj celosten, interdisciplinaren in privlačen način. Ugotovili smo, da STEM ni le zgolj skupek ločenih predmetov, temveč predstavlja svet radovednosti, povezovanja in praktičnega ustvarjanja. Na primer, otrok, ki ga zanima robotika, potrebuje znanje iz računalništva, mehanike in elektronike. Učenka, ki jo zanima podnebna prihodnost, bo segla po knjigah iz kemije, fizike in tehnologije obnovljivih virov. S tem v mislih smo se odločili, da združimo vse to na enem mestu in naredimo znanost otipljivo. Tako je nastal Tehniški kotiček za mlade, torej premišljeno oblikovan prostor, ki povezuje znanje, radovednost in ustvarjalnost. Zdaj pa predajam besedo še Tilnu. Torej, ali je izziv vredno reševati? V idealnem svetu bi se CTK spoprijel z vsemi izzivi, ki jih življenje vrže v našo smer. V realnem svetu pa smo kot ostale knjižnice omejeni. Omejeni smo tako z zaposlenimi, s financami, z razpoložljivim časom. Obstajajo prioritete. In če odgovorimo naprej, izzivi, ki jih rešuje Tehniški kotiček za mlade, obstajajo, so zelo relevantni in so vredni reševanja. Reševanje le-teh ni le koristno, ampak tudi nujno, saj bo pripomoglo k oblikovanju prihodnjih generacij, ki bodo tako sposobne uspešno krmariti skozi digitalno preobrazbo in inovacijske izzive prihodnosti. Prepoznali smo več izzivov, tukaj bi jih omenil predvsem 4. Prvi izziv je nizka stopnja zanimanja mladih za tehniko in znanost. Številčne študije namreč kažejo, da se mladi manj zanimajo za tehnične in naravoslovne vede in to lahko v prihodnosti povzroči in že povzroča pomanjkanje kvalificirane delovne sile na teh področjih. Drugi izziv je omejen dostop do sodobnih tehnologij in znanja oziroma tako imenovana digitalna neenakost. Številni mladi, zlasti iz manj privilegiranih okolij, nimajo dostopa do sodobnih tehnologij, na primer 3D tiskalniki, robotski kompleti, ustrezna programska oprema, ki so ključne za razvoj teh digitalnih veščin. Potem naslednja točka, naslednji izziv je spreminjajoča se vloga knjižnic. Tradicionalna vloga knjižnic kot nekih prostorov za izposojo knjig je že dolgo časa manj relevantna in postaja iz dneva v dan manj relevantna v digitalni dobi. Knjižnice se morajo tu prilagajati novim potrebam uporabnikov. In četrti izziv, govorim o pomanjkanju prostorov za ustvarjalno izražanje mladih. Mladi namreč pogosto iščejo priložnosti za ustvarjalno izražanje in sodelovanje, vendar jim takšni prostori pogosto manjkajo. Zakaj smo ustvarili Tehniški kotiček za mlade?
ker verjamemo, da se zanimanje za znanost in tehnologijo začne zgodaj. Današnji otroci in mladostniki so jutrišnji inovatorji, inženirji in raziskovalci. S tem področja, od umetne inteligence in biotehnologije do energetske učinkovitosti, pametnih mest in vesoljskih tehnologij, so srce sodobnega razvoja. Čeprav smo univerzitetna knjižnica, se zavedamo, da bodo osnovnošolci, ki danes obiskujejo 9. razred, že čez nekaj let študentje, morda prav tehniških fakultet. S tehniškim kotičkom želimo spodbuditi njihovo radovednost in jim omogočiti stik z znanjem, orodji in izkušnjami, ki jim lahko odprejo pot v tehniške in naravoslovne poklice. Naš cilj je ustvariti prostor, kjer lahko mladi razmišljajo, eksperimentirajo, raziskujejo in ustvarjajo. In tako soustvarjajo prihodnost tehnologij. Projektna zasnova. Zdaj, nekatere stvari so dejansko toliko pomembne, da ne smejo biti prepuščene naključjem oziroma mora biti teh čim manj. Vsak projekt, naj bo to digitalizacija, preureditev knjižničnih prostorov, uvedba novega informacijskega sistema ali katerekoli druga pobuda, mora vsebovati določene značilnosti in le tako zagotovljena je potem kakovostna priprava, izvedba in pa kontrola projekta ter njegova uspešna izvedba do točno opredeljenih in merljivih ciljev. In to bo na koncu prineslo tako večjo preglednost, lažjo komunikacijo med deležniki, učinkovito porabo virov in pa dolgoročno vzdržnost doseženih rezultatov. Prvi praktični koraki, poleg začetnega postavljanja knjižne zbirke, so bili tako priprava interne projektne dokumentacije, ki je vsebovala elemente, kot so predstavitev, nameni in specifični cilji. Praktično povedano, kako obsežno zbirko bomo postavili v prvem letu, koliko delavnic bomo izvedli, koliko partnerstv z osnovnimi šolami bomo vzpostavili in tako naprej. Potem element, kot so deležniki, njihova vloga, stopnja vpliva in pa frekvenca vključevanja. Govorim na primer o deležnikih, kot so vodstvo, kot so zaposleni, kot so inštitucije. Potem obseg projekta, govorimo o pripravi in opremi prostora, o številu zaposlenih in tako naprej. Naslednji element je postavitev metodologije in pa delovnih postopkov, na primer kakšni so kriteriji za izbor gradiva, potem je tu časovnica in pa fazna delitev, na primer faza načrtovanja, nabave, promocije, pilotnega odprtja, izvajanje rednih aktivnosti, evalvacije in tako dalje. Potem naslednji element je proračun, ki je vedno pomemben, na primer proračun za gradivo, proračun za pohištvo, za tehnične pripomočke, za samo promocijo. Potem so tu človeški viri in organizacijska struktura, določiti vodjo projekta, določiti koordinatorja, določiti člane ekipe. Potem gre tu za upravljanje tveganj, na primer, kaj pomeni, če bo prišlo do tveganja pomanjkanje zanimanja mladih. Gre sicer za nizko verjetnost, ki pa ima lahko visok vpliv, in kakšen je potem lahko ukrep za zmanjšanje tega tveganja, na primer intenzivna promocija in pa prilagajanje urnikov delavnic. Potem je tu komunikacijski načrt, na primer kakšna bo oblika komunikacije, kakšna bo frekventnost. Potem so tu merila uspešnosti, merimo lahko veliko stvari, na primer število obiskovalcev, število udeležencev delavnic, število sodelujočih šol. Potem je tu dolgoročna strategija, kako bomo mi ta tehniški kotiček razširili in v bistvu nadgradili že obstoječe storitve. Potem so tu pravni vidiki, govorimo o avtorskem pravu, govorimo o GDPR-ju, govorimo na splošno o etiki pri delu z otroki. In konec koncev je tu seveda pomembna evalvacija, ki pa vključuje različna zaključna poročila. Komu je tehniški kotiček namenjen? Tehniški kotiček je v osnovi namenjen vsem, ki jih zanimajo tehnika, naravoslovje in sodobne tehnologije, razložene na dostopen in razumljiv način. Najbolj pa ga seveda posvečamo mladim radovednežem, ki radi raziskujejo, sprašujejo in razmišljajo, kako svet okrog njih deluje. Dobrodošli so učenci in dijaki, ki želijo nadgraditi šolsko znanje ali preprosto raziskovati po svoji radovednosti.
Dobrodošli so tudi učitelji, ki iščejo kakovostne vire, ideje za tehniške dneve ali podporo pri pripravi vsebin. Tudi starši in mentorji, ki želijo otrokom približati svet znanosti, so dobrodošli. In tudi študenti in mlajši raziskovalci, ki iščejo navdih za ustvarjanje ali povezovanje znanja z mladimi. Kotiček je zasnovan tako, da povezuje različne ravni znanja, od osnov do najbolj zahtevnih vsebin, in omogoča vstopno točko za vsakogar, ki želi narediti prve korake v svet inženirstva, naravoslovja in tehnologije. Kaj ponujamo v CTK? Tehniški kotiček za mlade ni le zbirka knjig, je izhodišče za raziskovanje, sodelovanje in praktično delo. Povezan je z našo ustvarjalnico, to je prostor, kjer se teorija sreča s prakso. V CTK ponujamo vodene obiske knjižnice s predstavitvami gradiva, dejavnosti in možnosti za nadaljnje raziskovanje. Ponujamo tudi ustvarjalne delavnice v ustvarjalnici. Mladi se lahko preizkusijo v delu s 3D tiskalniki, spoznajo 3D modeliranje, simulator letenja, si nadaljnejo VR očala in preizkusijo druge sodobne tehnologije. Organiziramo tudi delavnice za učitelje, na primer, kako uporabljati 3D tiskalnik v razredu. Saj vemo, da ima veliko osnovnih šol tudi 3D tiskalnike in jih marsikateri učitelj ne zna uporabljati. Povezovanje z okoljem. Sodelujemo s šolami, univerzami, raziskovalnimi inštitucijami in podjetji. V okviru projekta Občanska znanost lahko tudi osnovnošolci sodelujejo pri resničnih znanstvenih raziskavah. Ponujamo tudi podporo učiteljem in mentorjem pri iskanju kakovostnih virov, pripravi učnih vsebin ali organizaciji tehniških dni in ne nazadnje navdih, priložnost in prostor za razvoj talentov. Kaj smo do sedaj v CTK-ju že uresničili? Projekt Tehniški kotiček za mlade smo začeli kot idejo maja 2024, a je v izjemno kratkem času hitro zaživel. Uredili smo prostor z izbrano literaturo, pripravili program obiskov in delavnic ter vzpostavili stik z vsemi osnovnimi šolami v Ljubljani. Do danes se je odzvala že več kot četrtina osnovnih šol. Nekatere smo že gostili in predstavili knjižnico ter možnosti praktičnega raziskovanja v naši ustvarjalnici. Druge so obisk CTK-ja že uvrstile v letni delovni načrt. Povratne informacije učiteljev in učencev so izjemno pozitivne. Pravijo, da je prostor navdihujoč, vsebine pa dostopne, zanimive in spodbudne za nadaljnje raziskovanje. Kar se tiče sestankov, med idejo in realizacijo lahko mine veliko časa. Osnovne šole so pač ena izmed tistih institucij, ki potrebujejo vnesti razne obiske v svoj letni načrt dela. In ravno s tem razlogom smo se odločili, da začnemo kontaktirati osnovne šole zelo načrtno, tako časovno kot tudi območno. S kontaktiranjem smo začeli v zimskih mesecih in na območju seveda samo primarno Ljubljane. Naše izhodišče je bil pač ta, da lahko učenci do nas pridejo z minimalno prevoza. Odziv je bil ogromen. Do realizacije sestankov je prišlo zelo hitro in ti sestanki so bili res izjemno produktivni, saj se je na mizi znašlo ogromno idej, na primer izvedba poletnih delavnic, izvedba delavnic za nadarjene učence, potem priprava podpornega gradiva za starše otrok, ki jih zanima tehnika, vzpostavitev tehniških kotičkov po osnovnošolskih knjižnicah, vzpostavitev platforme povezovanja med osnovnimi in srednjimi šolami, priprava ogleda in delavnica za določeno ciljno podskupino v osnovni šoli, na primer učitelji likovne vzgoje, potem priprava tečaja za umetno inteligenco v osnovni šoli, podcast delavnica, Lego kocke in tako naprej. Ker pa v CTK-ju vedno stremimo v prihodnost, smo si zastavili tudi naše nadaljne cilje. V prihodnje želimo razširiti zbirko in dodati še več interaktivnih vsebin in orodij. Želimo redno izvajati delavnice, dogodke in gostovanja strokovnjakov iz prakse. Sodelovati želimo z vedno več šolami, učitelji in mladinskimi organizacijami. Aktivno želimo vključevati mlade v projekte občanske znanosti in predvsem spodbujati radovednost, ustvarjalnost in samozavest mladih pri raziskovanju s tem področji. Tako da
res vabljeni k sodelovanju. Zdaj predvidevam, da ste na tem izobraževanju v večini eni izmed 4 vlog, bodi si knjižničar, odločevalec, starš oziroma skrbnik, učitelj. Zdaj, knjižničari ste izjemnega pomena, ne? V tem trenutku ste naša prva kontaktna točka, s katero se lahko pogovorimo o trenutni situaciji, o željah in potrebah v vaši organizaciji. Pomagate nam lahko pri izboru gradiva in interaktivnih vsebin, pomagate nam lahko pri organizaciji dogodkov, naprimer pri tematskih delavnicah, in na splošno svetujete, kako lahko naš projekt izboljšamo. Odločevalci ste pomembni, ker lahko prepoznate program kot prioriteto in mu omogočite tako kadrovska kot finančna sredstva ter ponudite strateško podporo, ki lahko projekt integrira v vaše preostale programe. Z starši sodelujemo na več načinov. Nihče ne pozna svojega otroka bolje kot starš, in če starš prepozna v otroku zanimanje za tehniko, naravoslovje oziroma znanost na splošno, je sedaj seznanjen s projektom kot eno izmed možnih točk, na katero se lahko obrne po nasvete in usmeritve. S starši se pogovarjamo in se bomo še precej več pogovarjali in pridobivali povratne informacije o tem, kako ima lahko njihov otrok od tega projekta kar največ koristi. Če pa ste učitelj, vas vabimo k oblikom sodelovanja, kot so integracija v šolski kurikulum, naprimer v obliki tehniškega dneva ali dodatnih dejavnosti, sodelovanju pri delavnicah in razvoju učnega načrta skupaj s CTK. Kot primer naj navedem sestavo tematskega sklopa osnove elektrotehnike za 7. razred. Seveda pa to niso edine vloge in že sedaj se pogovarjamo z drugimi pomembnimi deležniki, kot so podjetja iz tehnološkega sektorja, ki lahko posredujejo tako opremo in strokovne mentorje. Potem so tu donatorji, ki lahko finančno podprejo projekte in delavnice. Sledijo visokošolske inštitucije, ki lahko vključijo mlade v pilotne študije, priskočijo na pomoč študenti, nudijo gostujoča predavanja. Potem je tu lokalna skupnost, ki lahko vključi projekt v svoje komunikacijske kanale in doseže tako krajane in istočasno predstavi projekt na skupnih dogodkih. Potem so tu še mediji, ki lahko pripravijo reportaže o delavnicah in uspehih mladih, s čimer se dvigne prepoznavnost projekta. Nenazadnje pa vabimo k sodelovanju seveda tudi prostovoljce in mentorje, naprimer študente, upokojene učitelje, raziskovalce in na splošno navdušence nad tem, ki lahko nudijo pomoč pri mentorstvu in izvajanju delavnic. Mi bomo z veseljem prisluhnili vašim vprašanjem, predlogu in pa interesu za sodelovanje. S projektom Tehniški kotiček za mlade CTK krepi svojo vlogo v skupnosti, privablja novo publiko in se ponovno postavlja na zemljevid kot inovativna ustanova. Za uspešno izvedbo tega projekta bomo dosegli trajne koristi tako za knjižnico kot za njene uporabnike in zaposlene. Ta projekt je pomemben korak tudi pri uresničitvi strateških ciljev knjižnice na področju vključevanja mladih in pa razvoja sodobnih storitev. Tako da vabljeni v našo knjižnico, kjer si lahko tehniški kotiček in pa ustvarjalnico ogledate v živo. Tako da, hvala. Hvala. Hvala.